Košarkava Pariš. Otroke razdelimo v dve ekipi, za kar potrebujemo parno število otrok. Otroci stojijo na sredini igrišča, obrnjeni en proti drugemu, ter igrajo košarko ena na ena. Vsak par dobi svojo žogo. Po signalu vsak par igra po košarkarskih pravilih en proti drugemu. Igralci prve ekipe lahko mečejo žogo v koš druge ekipe in obratno. Šteje se vsak zadetek koša posebej. Na koncu zmaga ekipa, katere člani so skupaj dosegli več košov.